Ehi, ciao! Zadnje čase me vsake toliko časa nekdo vpraša, kako skrbim za svojo kožo, da imam tako lepo. V bistvu imam res lepo kožo. Evo, tlele, slučajno sem mi naredil en mozolček, ampak to zaradi tega, ker bom zdaj kmalu dobila ženske dni v mesecu. Drugače pa moram priznati, da sem za svojo kožo res zadovoljna. In sicer začela sem med karanteno, se pravi tam nekje marca. Resnično skrbeti sama zase. Se pravi, imam jutranji ritual in imam večerni ritual. Vzamem na tanko par minutk svojega časa in zdaj vam bom pokazala, kako izgleda moj prvo jutranji ritual. Evo. Vsako jutro, ko se zbudim, si ta prvo uporabljam korejsko kozmetiko Miša, da smo si na jasnem, in to že zdaj par mesecev oziroma uporabljam jo že zelo dolgo, uporabljam jo že cirka 2 leti, ampak res intenzivno, vestno, vsako jutro in vsak večer jo pa uporabljam par mesecev. Super Aqua, tole je ena taka prav posebna, kaj bi rekel človek, pena. In jaz s to peno prvo vedno izčistim svoj obraz. To je prvo moje čiščenje obraza. Sperem z vodo. Nadaljujem. Tonik. Tonik, vlažilni tonik, ki si ga nanesem na obraz. Potem imam en tak ne vem, kako se sploh to imenuje v bistvu. Eno esenco, kako bi šlo k temu rekel. Evo takole. Ful je taka lična kozmetika, res. Izgleda, kaj iz časov Ludvika. Evo, potem si to esenco dam gor. Potem si ti kremo za obraz. Evo. Take rjave barve. In potem, še vedno nujno, krema za oči, okrog oči. Jaz zdaj sem snemala in sem za vse skrb porabila 3 minute pa pol. Se pravi, drugače, ko ne snemam, ko se ne rabim afnat, tako kot se afnam zdaj, porabim glih 2 minuti za vse skrb. Ok, to je to. Zdaj pa, če nimam nekih pretiranih snemanj ali pa karkoli ali pa kakih posebnih sestankov, kjer moram izgledati kot Rebeka Dremelj, potem si dam gor še čisto na koncu tole obarvano BB kremo. In sicer to je isto od Miše. Načeloma si dam samo en tap. Enkrat stisnem, pa si pač dam gor. Tako da, evo, to je to. In sem pripravljena za svoj dan. Največkrat si potem naredim samo še lička. Trepalnice imam tako in tako doštukane. Tako da si trepalnice tudi ne rabim nič šminkati. Evo. Naredim si samo še lica in lepo sem pripravljena za dan. Ja. To je to. Ready to go.